Rdeče svinčnike v roke, popravljali bomo napake. 5 točk vam prinese pravi popravek besede. Če vas je med pripravami na male sive celice kaj odneslo na spletne videoposnetke, to sploh ni tako slabo, sploh ne za naslednje vprašanje. Jaz sem priljubljena spletna stran za nalaganje in izmenjavo videoposnetkov, ki jih lahko uporabniki tudi komentirajo in ocenjujejo. Moje avtorske video vsebine ustvarjajo tudi številni Slovenci, naprimer Marko Žerjal, Hana Solo ali Lepa Afna. Hitro napišite nekaj. Ja, aha, Kaja, vam pa je zmanjkalo časa, vijoličasti nik G je. Dobro, morda pa je tudi G, upajmo, ne, nikoli ne veš, ali je Kaja ali G pravilni odgovor. Kaja, seveda, ne Hana Solo, ampak Kaja Solo. Odgovor je pravilen, kar pa pomeni prvih 5 točk za rumeno ekipo. Dovolj interneta, pojdimo raje v naravo. Sem med prvimi cvetočimi enoletnicami, ki oznanjajo pomlad. Ime pa sem dobila potem, da lahko iz mene spravite visok, piskajoč ton. Užitni so tako moji cvetovi, kot tudi listi, iz katerih si lahko skuhate čaj. Kje pa smo tule skrili napako? Vijoličasti, pazite, da vam tudi tokrat se ne izteče čas. Ste napisali nekaj v zadnjem trenutku, rumeni pa že prej. Aha, spomladi in rumeni eno... Enomesečnica. Enomesečnica. Je kaj od tega pravi odgovor? Trajnicami in ne enoletnicami. Ja, vedeli ste, kje je napaka, niste jo pa ustrezno popravili. Ja, trobentica je trajnica. Ste vedeli, da lahko iz listov pripravimo tudi čaj? Ja. Ste vedeli, dobro. Mi poiščimo še zadnjo napako. Sem kovinski pripomoček za nekatere atletske skakalne discipline, preskakujejo pa me tako tekmovalke kot tekmovalci. Na uradnih tekmovanjih se pojavljam v 3 različnih velikostih, pri vseh pa je moj spodnji del obtežen. Še športno vprašanje za konec. Čas se je iztekel, ste našli rešitev. Tekaške, obe ekipi menita tako, ste našli pravo rešitev. Ja, seveda, tako. Tekaške discipline se preskakujejo, to pa pomeni 5 točk za obe ekipi. Dobro,